Lep pozdrav v današnji kulturi, spoštovane gledalke in gledalci, v kateri vam bomo predstavili veliko panojsko razstavo tukaj na Krekovem trgu v Celju. Razstava pa nosi naslov Spomini Slovenije. Pa poglejmo, kaj je na teh panojih. Da se počasi približuje pomlad, je morda znak tudi to, da se razstave že prezentirajo tudi na prostem. In v Celju smo se na ne že kar navadili, pa tudi razvadili, saj so prav dobrodošlo poživilo v prijetnejših, toplejših dnevih. Eno takih smo doživeli na Krekovem trgu v četrtek 22. februarja dopoldan, ko so na ogled postavili veliko panojsko razstavo z naslovom Spomin Slovenije v okviru UNESCO-vega programa Spomini sveta. Na razstavi je predstavljenih 10 dokumentarnih enot, ki po mnenju slovenskega odbora UNESCO Spomin sveta predstavljajo pomemben del slovenske kulture in zgodovine. Več o tem pa nam je povedal eden od soavtorjev, arhivski svetnik dr. Aleksander Žižek iz zgodovinskega arhiva Celje. Osnovni namen te razstave je podobno kot je samega programa Spomin sveta, se pravi popularizacija, ozaveščanje ljudi o pomenu dokumentarne pisne dediščine. Se pravi, s to razstavo skušamo ljudi opozoriti na vse tiste dragotine, ki jih hranimo v slovenskih arhivih, knjižnicah in muzejih in ki so posebej pomembni za našo zgodovino. To so dokumenti, ki so zaznamovali naš prostor in pa tudi Slovence kot narod. Na panojih so predstavljene listine celjskih grofov, ki so nastale med letoma 1262 in 1456. Korespondenca Primoža Trubarja in drugih protestantskih piscev iz druge polovice 16. stoletja, ki se med drugim nanaša na tisk prvih slovenskih knjig. Nadalje Ptujski mestni statut iz leta 1513. Stiški rokopis, ki je nastal okoli leta 1428 in ga danes hrani Narodna in univerzitetna knjižnica v Ljubljani, pa zbirka Prešernijana iz prve polovice 19. stoletja, ki jo hrani Narodni muzej Slovenije in obsega 22 dokumentov, med drugimi tudi več šolskih spričeval Franceta Prešerna, univerzitetno diplomo, pismo staršem, pisma Mihi Kastelico in Matijo Čopo ter Mrliški list. Predstavljena je tudi knjižnica novomeškega frančiškanskega samostana, kamor so frančiškani prve knjige prinesli leta 1469 in se je močno razvila po letu 1746, ko je bila v prostorih samostana ustanovljena novomeška gimnazija. Predstavljena je tudi Dalmatinova Biblija, najpomembnejše delo slovenske protestantske književnosti in sploh slovenske pisane besede v začetku novega veka in velja za edinstveno delo na kulturno-zgodovinski razvojni poti slovenstva. Ohranjenih je 78 izvirnih izvodov, od tega 36 v Sloveniji. Papiranski kodeks, nastal med letoma 1524 in 1526, ki ga je izdelal benečanski kartograf Pietro Kop, ter velja za najdragocenejši kartografski dokument, hranjen na ozemlju Slovenije. Nadalje herbarijska knjiga Janeza Krsnika Fliserja iz leta 1696, ki sodi med najstarejše herbarije na Slovenskem in velja za enega najpomembnejših predmetov Prirodoslovnega muzeja Slovenije. In pa podobe taboriščnega taroka slikarja Borisa Kobeta iz leta 1945, ki ga je ustvaril v koncentracijskem taborišču Alah. Kako pa je prišlo do ideje za takšno razstavo? Leta 2020 je bila v Sloveniji oblikovana komisija za UNESCO program Spomin sveta in ta komisija je že kmalu tudi izdala razpis, na katerega se je prijavilo kar 80 nominacij za izbor teh prvih 10 dokumentov, ki so bili izbrani kot prvi vpisi v slovenski nacionalni register programa Spomin sveta. No, v letu 2021 je bil ta izbor opravljen, leta 2022 proti koncu leta so bile izročene tudi listine posameznim imetnikom teh dokumentov, listine vpisov v nacionalni register. V lanskem letu pa smo v Narodnem muzeju v Ljubljani pripravili razstavo originalov, ki je bila izjemno dobro sprejeta in tudi zelo dobro obiskana.
V letošnjem letu smo začeli z temi potujočimi razstavami, s tem namenom, da čim več ljudem omogočimo ogled vsaj reprodukcije tega gradiva, ki je vpisan na to nacionalno listo, in da mogoče ljudi potem opozorimo tudi na posamezne dragotine, ki jih hranijo naši arhivi, knjižnice in pa muzeji. Na nacionalni ravni je bila ustanovljena skupina 10 strokovnjakov, ki so pripravljali izbor dokumentov za predstavitev na tej razstavi. To komisijo sestavlja čez 10 strokovnjakov z različnih področij, pokrivajo pa vse tista področja, ki so tukaj relevantna, se pravi arhive, knjižnice in pa muzeje. Komisija je pripravila nacionalno listo teh pomembnih dokumentov, ki bodo tako tudi pomemben arhivski in zgodovinski dokument. To je del slovenske nacionalne liste, v kateri pričakujemo, da se bo sčasoma našlo vedno več in več teh dokumentov, ki so v preteklosti pač najbolj zaznamovali našo zgodovino. Večinoma so tukaj zastopane nacionalke, se pravi Narodni muzej Slovenije, potem Muzej novejše zgodovine Slovenije, Narodna pa Univerzitetna knjižnica Ljubljana in pa seveda z arhivske strani Arhiv Republike Slovenije. To so koordinatorji te akcije. Pričujoči format razstave, ki je predstavljen na Krekovem trgu, je pripravljen prav za Celje. To je razstava, ki je narejena posebej za Celje. Ta format je pripravljen samo za Celje. Mislim, da bo tukaj na voljo na ogled za en mesec. Potem so pa napovedana že gostovanja v Novem mestu, potem na Ptuju, predvsem v tistih krajih, ki imajo nekaj opraviti s temi nominacijami. Celje je recimo pomembno zaradi tega, ker je prva nominacija, je ta korpus 738 listin grofov oziroma knezov celjskih, in nas to nekako povezuje tudi na ta register. To pomeni, da se format razstave prilagaja posameznim okoljem po Sloveniji. Prilagajamo se pač v prostoru oziroma mestu, kjer je ta razstava postavljena, tako da se čim bolj vklopi v tisto okolje, kjer je postavljena. Imamo tudi razstavo, ki je na voljo za notranje postavitve na panojih, ki bo dosegla še pa precej več ljudi, kakor te ulične razstave. Razstavo so na Krekovem trgu v četrtek odprli ob manjšem kulturnem programu ter v prisotnosti predstavnikov mestne občine Celje in nekaterih celjskih kulturnih zavodov. Da pa ima razstava pomembno dokumentarno mesto v pričevanju naše zgodovine, ki bo na način postavitve zunaj na velikih panojih zagotovo našla širši odmev, se strinja tudi direktor celjskega zgodovinskega arhiva dr. Borut Batagelj. Na vsak način se mi zdi ta razstava en tak zelo format, ne, ki v bistvu bo pritegnil ogromno ljudi, predvsem teh naključnih obiskovalcev. Zato so te ulične razstave pravzaprav tudi pomembne. Z tega vidika, da bodo pač ljudje, sicer jasno na ulici ne moramo pokazati originalu, ne, ampak da se vidi nek jagodni zbor. Tukaj se res vidi jagodni zbor gradiva, najbolj eminentnega, ki hranijo knjižnice, arhivi in muzeji. Ob tej priložnosti pa nam je dr. Borut Batagelj strnil tudi nekaj zanimivosti iz dosedanjega novejšega programa Zgodovinskega arhiva Celje. Ja, pravzaprav smo zdaj ravno naredili nek rezime čez leto, zdaj pač čas prejema teh poslovnih letnih poročil, pa smo videli, da lansko leto je pravzaprav bilo res zelo uspešno, v smislu tudi presegli smo to, kar smo se lani pogovarjali, teh 9 kilometrov gradiva, imeli smo kar nekaj teh razstav tudi v tujini smo v bistvu z njimi gostovali. Tako da recimo to se nam zdi, no, en tak lep primer, kako smo se kot arhiv, predvsem tukaj član komisije, ta UNESCO spomin sveta nacionalne, dr. Aleksander Žižek, ki je v bistvu iz naših vrst, ne, kako pravzaprav se mi zdi to ena taka afirmacija tudi za arhivsko dejavnost, ne, kako pravzaprav v tem, ker vemo, da so moče malce bolj izpostavljeni recimo muzeji, knjižnice, ne, ampak tukaj pa vidimo recimo skozi zbor teh gradiv, da je kar nekaj tega gradiva, ki ga pa arhivi hranijo, ne, in da je uvrščeno na ta tak eminenten ta seznam, ne, se nam zdi pravzaprav res ena priložnost, ki v bistvu bolj utrdi zavedanje o pomenu te arhivske javne službe. In kaj nam zgodovinski arhiv Celje pripravlja v bližnji prihodnosti? Ena večja stvar bo spet, lahko zdaj oznanimo, bomo spet te dekade. Dekade, ki smo jih pravzaprav v preteklih, mislim, da zdaj smo imeli tak premor, no, gremo naprej oziroma nazaj, ne, gremo na 40, to bo en osnovni, tak večji arhivski naš projekt avtorski. Potem pa pravzaprav imamo kar nekaj projektov takih, s katerimi pravzaprav potujemo, ne, po Sloveniji, pripravljamo eno tako lepo evropsko zgodbo, ne, eno pripravlja se na taka razstavica vezana na tudi, ko bo navezala
pripravljala se na evropske volitve prihajajoče, neke zgodbe v povezavi z demokracijo, arhive, Evropsko unijo, tako da to bo recimo en tak projekt. Ne. Potem imamo vedno, vsako leto pripravimo ta projekt, ki je vezan arhiv v regiji, ne, se pravi, ker arhiv kot naš pokriva 14 upravnih enot, letos bomo šli v Zasavje, ne, se pravi, da nismo zgolj prisotni predvsem v Celju, ne, tako da bomo imeli eno razstavo v bistvu v sodelovanju z Zasavskim muzejem Trbovlje, bomo v Hrastniku predstavili gradivo, ki ga hranimo in tak jagodni zbor, bom spet rekel se na ta način gradiva, ki je vezano na Hrastnik, ne, tako da kar nekaj no, tega bo moč slišati, videti, ne, predvsem pa ta naš reden dotok, ki predvsem delamo mi na nek način individualno z ljudmi, ne, se pravi, tega je največ dela, ne, tega, ko več vedno v bistvu izpostavi, tega skritega dela, ne, ki pravzaprav se manj ukvarja s prezentiranjem javnosti, ampak dosti pravzaprav ljudi rešujemo s tem, da jim ponujemo dostop do dokumentov, da urejajo oni svoje pravne posle in te zadeve. No, ko se boste takole sprehajali po središču Celja, tukaj le po Krekovem trgu, pa vas bo zagotovo tale razstava pritegnila in vredno si jo je ogledati. Bo pa tukaj postavljena nekako mesec dni. Toliko v današnji oddaji Minute za kulturo na televiziji Celje. Hvala, da ste bili z nami, pa lep pozdrav do prihodnjič.